Dober dan vsem. Poglejmo zdaj en primer neenačbe, ko nam lahko pride dvom, če se neenakost obrne ali pa ne. Imamo 2x minus 1 je manjši od koreno 3x. X ni pod korenom. Sedaj nesemo na levo vse člene z x in na desno vse člene brez x. Torej 2x je že na levi, ga pustimo sem. Ta koreno 3x gre na drugo stran in postane minus koreno 3x manjši, ta minus 1 gre na drugo stran, postane 1. Sedaj moramo to nekako sešteti, ali lahko mislite, da izpostavimo x. Vsekakor, tukaj imamo 2x minus koreno 3x. Koliko x imamo? 2 minus koreno 3. 2 minus koreno 3. X. Ali mislite, da izpostavimo x? Je isto. Manjši od 1. Sedaj mi moramo tukaj, ker hočemo x, bomo delili z 2 minus koreno 3. In prav tukaj je, lahko nastane dvom. Če mi delimo z negativno vrednostjo, se neenakost obrne. Če delimo s pozitivno, ostane kot je. Samo 2 minus koreno 3 je pozitiven ali ne? Če nimamo s sabo žepnega računalnika, nam lahko pride dvom. Ampak kako rešimo ta dvom? Na ta način. Torej, nas zanima to v bistvu. Koreno 3 je ena vrednost, ki je med katerima dvema celima številoma. Razmislimo tako. Torej, 3 je med 1 in 4. Zdaj, zakaj prav 1 in 4, vidimo čez en trenutek. Zdaj, lahko naredimo koreno vseh teh. Koreno od 1, koreno 3, koreno 4. Koreno od 1 je manjši od koreno 3, je manjši od koreno 4. Sem zbral prav 1 in 4, ker znamo, koliko je to. Koreno od 1 je 1, koreno 4 je 2. In torej, koreno 3 je med 1 in 2. Celo je eno število, ki je med 1 in 2. Torej, tukaj, ko naredimo 2 minus koreno 3, odštejemo eno vrednost, ki je manjša od 2. In ker odštejemo eno vrednost, ki je manjša od 2, to je pozitivno. In torej, neenakost ostane tako, kot je. Torej, tukaj smo, najlažje če delili s naoklepajem, da ostal x. Neenakost ostane kot je, manjši. Tukaj imamo 1 ulomljeno 2 minus koreno 3. Zdaj, ko je napisano tako, lahko še racionaliziramo. Množimo zgoraj in spodaj z 2 plus koreno 3. Torej, x manjši. Zakaj sem pomnožil prav s tistim? Ker tukaj rabim pravilo a minus b krat a plus b je a na drugo minus b na drugo. Torej, v imenovalcu imamo 2 na drugo, ki je 4, minus koreno 3 na drugo, ki je 3. In od zgora imamo 1, ki množi 2 plus koreno 3, torej je 2 plus koreno 3. Sedaj, 4 minus 3 je 1, 2 plus koreno 3, ulomljeno 1 je 2 plus koreno 3. Torej imamo našo rešitev, ki je x je manjši od 2 plus koreno 3. To je naša rešitev. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.